Ja. Okej, okay, tukaj Master TC zraven je pa Rišti Rištirena, Vanja Stanojevič pa Blaž Petek in tukaj smo, da gremo v eno bajto, ki je stara že več kot 100 let. Se vidite, kukar je že razbita čist. Okej, okay. Smo pripravljen? Pa Blaž ga pa vodic. A smo? Zdaj imaš pešno dan trenutek. In da smo videli. Mi gremo se sedaj delati. Daj, vi ste se sedaj nič dol. Ne? Ne, vi ste se sedaj. Kam gremo? Peš. Kaj če bo ti zapraš? A se zdaj zaprl vrat? Da Vidiš, je počnjal. Kako se tu špika? Dej. O, Madonna. Kova je tam, a ti se za zaveza? Plus zrihtan. Ti mogu šta lepe stene, pa ne bi tla, lepa tla. Skrivo. Na velik prostor. Aj skrivo. Aj, ne gremo naprej. Oh my god, okay. Te skrinjo smo na... Ja. Zagonit. Okej. Ne nagi glas. Yeah. Opa. Ko je bilo to? Tu Kiki govori. Oziroma ris. O, je strašen. Tukaj je pa strašen kork. Strašen je. Mislim, da sem na iglo stopil. Res? Ne. Ti ne jih me straši, da si prefuki. Ať bys toho, že tak pojď tamhle kamera, či zvrátu, pak jde za roka zkrát. Chovaj, tam rávě, víte, ty se bojím tamhle, já se čakte, ty tam žlumu. Jsem ne, jste tle, ale kuky tle, flaše. Já se tuky čakám. Tu vědět, kdo je zběra, pa opal. Já mogoče še kýra půlno. Já ne, po opal. Pojď čekáme, od gana přijde, vol. Já od gana. Kde to fuck, kuky tuky plastenk, víš, kuky to nára vřen. Sej, če by tu ne prodal, by kar zaslužilo, půj, ja. Ne, le, kuky jich je, poglej se mnout. Kaj je klenut, lega? Žit! Žit! Ne drna! Ne, ne, pogledaj! Aaaa! Kako je? Ima še kako trupno noč! Če. Zdaj tu kao, scary. Greš jo, potem tako... Raaa! Ono pizdo materno, pej, dej pejt nekam, no! Smrdi po plinih! Ja, pogledaj tu! Smrdi po drogih! Jaz sem že pogledal to. Ne, tam noč, če si jih pozali. Bejš! Kaj so se tu... Prišli smo ven. Živ. Smo živ? Dej, gremo nazaj tja. Ok. Ja, pogledaj, kaj je. Sam tam še nismo bili. Tam ko pa vem. Je, če se ne... Ne pride. Ja, se pride tam dol. Ja, sem ne buhaj, ko obstupil, pol. Se ni našal, si vidiš pač. A viš, ko pa najboljš? Če bi ti na tisem tovornaki pisal free candy gor. Ja, prc na valu na tist. Dej zapri, da rabim. Fuh, pa vred, pa šo začela. Tele vrata so bolj lepa. Kvičam, a je to to? Še zapri vrata. Čak, gram jaz. Bolj lepa so. En te loga kule, sučim ja. A smo frtik? Smo frtik? Sam res, zdaj pet gramo tukaj pazi včer. Se pa, po manj začel je folk. Ej, jaz imam nekla busa. Okej. A na sedenje. Ajde. Se vidimo. Ja, drugira. Ko imaš tu travo? Ko se najde, ko se najde? Zdaj tam bo! Bej! A, gdje bejš ti? Ne, sam...